Državljanske liste, gospod Richard Branisel. V poslanski skupini Državljanske liste interpelacije ne bomo podprli. Tako dobro branjene interpelacije oziroma tako dobro branjeni očitki iz interpelacije mislim, da v tem državnem zboru nismo še doživeli. Po drugi strani pa seveda nismo zlepa videli še tako slabo pripravljene interpelacije in tokom razprave je bilo na mizo vrženih toliko argumentov proti vsem izraženim očitkom, da pravzaprav ne more biti nobenega dvoma več, da je ta interpelacija pravzaprav neutemeljena. In predvsem ne more biti razlog za interpelacijo spoštovanje sodnih odločb, ne more biti razlog za interpelacijo spoštovanje odločbe Evropskega sodišča, ne more biti razlog za interpelacijo spoštovanje odločbe Vrhovnega sodišča. In pa seveda ne more biti razlog za interpelacijo miselni delikt, ko minister, pristojen za svoj resor, razmišlja in želi doseči določene izboljšave na področju lokalne samouprave in te interpelacije v Državljanski listi ne bomo podprli. Hvala lepa.